Je, je, a je zamenjena. E, moš ti Mika. Ja, jesem danes prišel. Ker so na občino poslali ta izmenjšena firma, ko delaš. A bo, a pol, zanat, zdaj bo taj, da, jutri bo ta stari 80 let. Sinova pa že vnuki. Vsi so že prišli. Ti pa imate pol 80 let, naj ste rekel, jutr. A pridne, dobro se držite, a vas vnuki gor držijo. Ha? Vas vnuki gor držijo, da, jo, da, jo, da jo, tak jo. Lepo zgledate. Sem kar delu, sem kar delu do paziona. Zdaj pa malo uživate. Pa tu verjetno še delate, nekaj mora biti, ko ste tako vitalni, pri 80-ih. Morim pa kaj v Domžali grem, gor do Majheniča. Sam neč v bufe, neč v bufe. Samo... Jaz sem pa tole za enkrat. Kavo v Istrici, Ivan, enega. Na zdravje. Šnok, jeger, boroničke. To je, evo. Zdravje, ej. Bog, Bog vas živi, ne? Recimo na zdravje. Zdravje. Pa oni s kjero ni, ni dobro na redu. Jaz sem drugač mislil tle. Dej, po mojem, ker ni tok visok, bi ga lahko tudi tle le dal, le. Ja, bejš, Lojze, to bo nisem vedel, ej. Jaz tudi ne, nisem učmokal. Nisem učmokal. Jaz sem šlosen, 10 plus. Jaz sem šlosen, lahko prišvasil. Ja, ja, daj. Ne, Lojze, da ima zagazdaj gor. Dokle, ne, ki ne. Kam gor? Do tele suhe strani. Ja, pa se na ušunem kucke gor postavljajo. Dajte malo pucenika se. Čakaj, je to še tu stran. Lej, do tle, lej, to stran, pa do tle pust tole za lej. Lej, desi vznat. A ti vidja. Ej, jo, pridi se skero se. Skero. Že v redu, si se pripravljajo. Milka. Nekaj, ja, to je verjetno temelj. Vrum, vrum.
ne, hvala. A ti spustu si! Lej, pojavu se naj. Zajlo čez, pa tle se zavežemo, pa takole, pa zajlo čez. Jeste več v zajla, tako da bomo drugo sama se zrkali. O, to preskušno. Gurtna! Ja, tle je vrlo. Gurtna je pa čez neke druge. Dobro, še pomijem. Dobro, še kaj je rap, naj dole povi. Kva? Ja? Mi dve začele špeti. A zajlo? Ja. Ja, špeti. Dam na omanu si. Ja, si. To sem prej navizel, da Zdaj pa fly bo vorenga. Polnočni kljuk. Dej, a už se to ne more biti prvi, jaz sem zato, ko brez vezi pa ne en drži. Bo pa lahle, ja. Ej, samo šla. To če pali, pomala, glava je mrt, 100%. Zdaj, Andrej, jaz imaš aplikacijo, da ti tole naštimaš na... Na plajbo. Ja, majkna je, ja. Majkna še prej. Imaš. Ej, Jani, malo prekaj šumbrk ti si, veš. A prk je doben, more. Ne, prk je še, ja, bolj, ja. Ne moraš uvarjant malo. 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 Ne moraš uvarjant malo.
fino. Tomaš, prke do ben. Ta ograja pa ni tako trdna, kot sem mislil. Ja. Kdo je pa zidu tole? Ne bom povedal, kaj lep snimajo. Se imamo lepo pa modrota. No, ograjo naredi. Dama dolgi rok, vse se ti. Ej, dozi, rašite tam, veš? Ej, dozi, rašite tam, veš? Ja, je, Gantz, Gantz, je pa Gantz. Gantz? Ja, ja, kaj sem že prej, kaj sem pa vse. Tomaš! Ja, to je glik preriku. Je dobro. Prej sem rekel. Se jih sprašujem, če je. Moraš malo gledati iz ene druge perspektive. Glikka stole ne Ne, jaz smo še stvar te pake. Sam da malo prijemam. Kdo je še stvar? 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 Kdo je ti dežuri, ki vidiš, da so... Raubar je, ne, sega imam, sega imam. Ne, tole dela sliki, no. Jo, trije. Ne, ne, ne. A stoji to zdaj? Ne, ne. Ja, Jan je držal, ne more vezati sam. Ja, no. Jaz tu rodi imam. Pa voljo tu. Je tu večkrat, večkrat zorganiziraj, no. Ni fertik. Ni fertik. Smo krtljali. Zradla, ne, že ne. Daj, kje ne, uno stran. Pa že vidim, da je Ha? Mhm. Daj še ima uno stran slike, ej. Ta pa? Še ni umrl. Ja, jo šli. Na stavki. A je v plajbo, a je v plajbo, no pogledaj. A veš, zdaj to kar je. Tako je, ja. Ej, kamerman slika, vse je v plajbo. Vse je v plajbo. Če meni črte kaže na kameri, da je ravno pol vredo. Zdaj delovata z miru, v skiro, lej. Če je v pravi kot, lepo. Jaz sem bil, smo telegrafence postavljali. A še jo pogravljaj tebi? A imajo še, pa Bistra ima tu če kaj. Zdaj, če en rekel. Pa je? Jaz pa tam le vajem za. Ne, je še kriv. Saksa pa še tudi nekaj dost. Vredo je, vredo je, vredo je. No, daj pa, opa. Opa, opa, vse vredo. Miha, demo te leto bojo. Vse mi tole sam nazaj. Demo. Te še tudi. Sam bo barem biti. Dele bo slikanje, evo, na tri. Za osebno, za osebni dokument. Vredo je. Sejmo, sejmo. Živi! No, dobro, s roko pokazal. Že konc? Maksi, daj se lepo smej, no, nekaj bučko. Maksi! Ne tako! Dobar je, dosti je, hvala lepa, konc. Naprej gledaj, no, naprej gledaj, Andreja, no. Demo pa sam pogledat, halo. Je godno? Sam. Tak, ti se pa Maksi. Ne pa smoni? Maksi, ti mi šel pa tudi. Pa se 80 vidi. Še enkrat sam, nemo sam pogledat. Trebo hlad, brado ven. Ustan se oblizen. Perskrit, urodje, rukavice dol. A še konc, ni še konc. A še
Jel imen bolj vročih prek sem pa delu, no. Ne še, Ata. Redo. Se zdi skoš 4 metre stran z mlaja. Mama, Ata, zunite. Jani, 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 zunite. Prsnije. Kole spravite, ja. O, ja, ja. A bomo kar mam dati, ne? O, ta pa lepa prsnija, ja. A da ti darila spremi, ja. Pa meni, da je bom jaz to ono. To pa ti se ono prsnika dala. No, pa ti bomo. Maksi, petimo, pa ne. Spet je eno še še za rodi. Ne, pa še še najboljše. Vse najboljše. Vse najboljše za ti. Vse najboljše za ti. Vse najboljše, dragi Ata, vse najboljše za ti. Dosti. Koliko kaj bil? Ja, to pa bomo pil. Pač stoliko let, Bog nam daj nas vidjeli, živijo. Kapec 300 let, Bog nam daj na svet živit. Živijo, oj, živijo na svet. Bravo! Zdaj pa en paket morata odpreta, ne? No, bomo pomagali. Bomo pomagali, mama je neškarje, bomo micali. Ali te se bo vzeli, no? Evo, Ata. Ata. A da bi se še dame slikale z gospodom? Ja, ne, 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 sem ga slikal že večkrat. Ata. Pa všolim bo. Vse vrej. Počasem, da se nam ovo. Je to tako uvoda. Ne, pa se že predstavljam. Jaz mi se ga pa še ne poznam, pa gotov. Kje smo bili on karano? Ooooo. Opa. Faro žugor. Opa boza. To še nima za nazdravlju, Jani. Jaz sem bil za kuharje. Jaz sem ena fanči sva kuhala. Ja ne bi bil pa tu zdrav. Jaz sem pa hodil pa to. Kako se nažalnik ali kaj? Je ta Luka. Je pa tudi zanimljiv. Sedeš, evo ga. Jaz sem bil zdravljiv. A če bil vam zdravljiv? No, evo, Ata. Ne, uzbrano. Ja, ja, ja. Se umre star ven, župi prvo. Evo. Evo, a bo, Ata? Bravo, evo. No, a imate vsi za nazdravo? Evo, ta je pa zdaj čist vaš. No, daj pa samo dame, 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 samo dame zraven. Aj, šta prlam ali pa? No pa pogleda. A, Lari, pred prišla, Lari. Sam pogled. Se gledamo. Kje glej? Kje gledaš, fotografa, Ata? Naprej glej. Kole pa paško? Še malo, še malo, še malo. Kje glej? Ne svej se nak, zdaj.